Anže bi moral Marku na podlagi pravnomočne in izvršljive sodbe plačati večji denarni znesek, svojega dolga kljub številnim Markovim pozivom ni poravnal. Če dolžnik svoje obveznosti ne izpolni prostovoljno, lahko upnik na sodišče vloži predlog za izvršbo, v katerem predlaga tudi sredstvo, s katerim naj se izvršba opravi. Ker je Anže lastnik stanovanja, se je Marko odločil za izvršbo na Anžetovo nepremičnino. Če dolžnik dolguje manjši znesek in hkrati živi v stanovanju, na katero se predlaga izvršba, sodišče o postopku obvesti Center za socialno delo, da lahko dolžniku svetuje pri iskanju najprimernejše rešitve. Dolžnik lahko tudi predlaga, da sodišče dovoli izvršbo z drugim sredstvom ali na drugo nepremičnino. Pri tem mora izkazati verjetnost, da bo s tem terjatev poplačana. Sodišče je najprej izdalo sklep o izvršbi in naredilo zaznambo v zemljiški knjigi, s čimer se zagotavlja, da je javnost seznanjena s prodajo stanovanja v izvršbi. Anže ni vložil ugovora in sklep o izvršbi je postal pravnomočen. Če dolžnik kljub morebitni prodaji še vedno želi bivati v stanovanju, mora na sodišče v 60 dneh od prejema sklepa o izvršbi vložiti predlog, da obdrži pravico do najema stanovanja. Zakon namreč omogoča dolžniku to pravico še 3 leta od dneva prodaje. Nato je sodišče pozvalo Marka, da založi predujem za stroške cenitve nepremičnine in imenovalo cenilca. Sodni cenilec je opravil cenitev in cenitveno poročilo poslal sodišču, ki je izdalo sklep o ugotovitvi vrednosti nepremičnine. Ko sklep o izvršbi in sklep o ugotovitvi vrednosti postaneta pravnomočna, se lahko stanovanje proda. Sodišče se je odločilo, da bo Anžetovo stanovanje prodalo na spletni javni dražbi in na spletni strani sodnih dražb objavilo odredbo o prodaji in cenitev nepremičnine. Tone je objavo o prodaji Anžetovega stanovanja našel v spletnem iskalniku prodaj nepremičnin. Ker se zanima za nakup stanovanja, se je prijavil na dražbo in vplačal varščino. Ta mora biti plačana najpozneje 3 delovne dni pred dražbo. Ko je sodišče določilo datum ogleda nepremičnine, si je Tone stanovanje skupaj z drugimi potencialnimi kupci ogledal. Med dražbo je Tone oddal ponudbo za nakup Anžetovega stanovanja. Po končani dražbi je sodišče ugotovilo, da je Tone ponudil najvišjo ceno in izdalo sklep o domiku. Ko je Tone plačal kupnino, je sodišče izdalo sklep, da se mu nepremičnina izroči. Ker je Anže živel v stanovanju, ki se je prodajalo, je sodišče v sklepu o izročitvi tudi določilo, do kdaj mora zapustiti in izprazniti nepremičnino. Nato je sodišče vsem drugim sodelujočim na dražbi vrnilo vplačano varščino. Po pravnomočnosti sklepa o izročitvi je zemljiškoknjižno sodišče Toneta vpisalo v zemljiško knjigo kot novega lastnika nepremičnine. Sodišče je opravilo še razdelitveni narok in izdalo sklep o poplačilu, s katerim je razdelilo kupnino med upnike. Markova terjatev je bila s tem poplačana. Postopki pred sodiščem so lahko zapleteni, zato je priporočljivo, da si poiščete ustrezno pravno pomoč. Za več informacij obiščite spletno stran nasodišču.si. Vsebine animacij ne predstavljajo pravnega nasveta ali stališča sodstva in nimajo pravnih posledic, temveč so le informativne narave.